V času 2 mesecev pomladi leta 2020, ko se je svet upočasnil, ko so dotedaj živete vrednote postale premalo, so mladi poeti in poetinje v Šoštanju prav pri nas pisali pesmi, poezijo. Vsak ima v sebi svojo skrivnost. Zaprta v nas nekje je globoko. Želim pogledati v kroglo stekleno, da pogledam vse, kar delajo moji prijatelji. Nekaj o mladosti, kar je podobno norosti, kar veliko obeta, dokler vera ni vzeta. Skrivnost namenjena je samo tebi. Če komu poveš, skrivnosti več ni. Pravijo, da blefiram in s tem ljudi oviram. Pravijo, da govorim kar v 3 dni, meni pa se to prav nič ne zdi. Od osmih do treh. Narisa na obrazu ni nam na smeh. Korona se pojavi, nikomor bilo ni mar. Ako v Sloveniji se ustavi, potem je bil škandal. Od sedmih do dveh. Zbrano sedimo po šolskih snoveh. Po Sloveniji vse šole zaprte so, ampak to ne pomeni, da doma uživamo. V šoli bi res boljše bilo. Od 8 do 2 bi morali vsi sedeti v šolskih klopih, a virus nam pokvaril je vse, ko med nami pojavil se je. Novi virus zdaj si med nami. Okužil si več tisoč ljudi. Zaradi tebe vsi so v skrbeh. Strah nas prestraši. Včasih tudi do kosti. Od devete do ene, za računalnikom sedim, se po učiteljskih navodilih online učim. Doma zdaj gledam v steno, vse so nas dali v domačo karanteno. Poglej nas, ne ločimo več resničnosti, ne vidimo več svetlabe. Življenje se ti bo nasmehnilo, ko boš vesel in imel lep dan. Kot z jasnega strela me je zadela, puščica gladka, puščica sladka, v sredo srca. Sonce je zvezda, ki se nihče ne more dotakniti. Astronomija veda je zapletena, ko druga na svetu ni nobena. Joj, kako bolan je ta naš svet. Črni so oblaki nad velikim mestom. Smeti kraljujejo nad tem kraljestvom. Bo zemlja kos sama sebi, povsod smeti, onesnažen zrak nas duši. Le kdo dovoli, da naravi in ljudem to naredi? Zakaj sodobni svet kriči? Ali se česa boji? To, kar meni smrdi, moje mokuško diši. Zato pravila ni, kaj komu na svetu diši. Vsaka igra se začne vedno znova, je kakor naša duša, ki se lahko konča kot suša. Vsak od nas dobro ve, da strahovi ves čas strašimo radi. Skrivnost je dobro skrita, nekje v globini tvojega srca. Vsakdo potiho se smrti boji, pa naj bo njegova ali od koga, ki blizu živi. Spomin nas razveseli ali užalosti. Lepota je kot zasanjana roža, ki lahko veni, a vedno se najde nekdo, ki lahko poskrbi, da znova zacveti. Danes je lep sončen dan, soncem obsijan. Ko mamica otroku rojstvo podari, se otrok v življenje preseli. Prijatelj je zvesta priča dobrih in slabih stvari. Vsak dan sva skupaj glave tiščala, druženje z njo bila je prava zabava. Prijatelj sem jaz, prijatelj si ti, prijatelj je on, prijatelji smo vsi. Prijateljstvo se med prijatelji nekje začne in kdaj tudi konča. Te osrečuje, a te kdaj vse eno lahko razočara. Vsak ima svojo skrivnost. V sebi jo nosi, kot pes ob sebi nosi kost. Ko se rodiš, se v življenje skotališ. V otroštvo spomine le si ustvariš, za poznejša leta jih shraniš. Spomin je super pogled nazaj, a pozor, življenje moramo živeti tukaj in zdaj. Življenje je ena sama priložnost, ki čaka na te.
Čas se ne da prevrteti nazaj, zato zamudi nepriložno sedaj. Uživaj v življenju, ker ponovilo se več ne bo. Ko si svoboden, si srečen. Svoboda nam je dana kot hrana. Naša dežela je zato prav znana.